Dame in gospodje, reporter Milan, sem ponovno na sredi resnice. Danes je petek, jaz sem prihitel tukaj pred frančiškansko cerkev v ulici Škofa Maksa Držičnika, kjer je zunaj sumljiv kovček, ki je tukaj že nekaj časa in prišlo obvestilo na policijo in tukaj so posebne enote za eksplozive in eksplozivna sredstva že pripravljene, da vidim, če lahko dobim kako izjavo. Kam ti? Dobar dan, ja. Kam plaziš? Primi se ročaja, če hočeš zram gorit. Ja ne, Bog ne daj. Ker ne viš, da so opase bombe za koli nastavljene, ali bi rad na turni šel? Ja nikakor ne, no dajte povedati. Kaj pa bek stopi? Torej, kaj boste zdaj? Vi boste to dejansko razstrelili. Ja, kaj pa te miš, da mi to delamo? Ja, vredo, pa dajte povedati. No, malo mislim, se ste kaj pregledali s kakim laserjem. Taki cajti so, nijemamo kaj gledati. To gre zdaj gor, pa buf, frančiškansko novo leto, lepo pa se v kočki, samo dol skadi, pa lepo pometajo, pa to, hvala lepa, na svidenje. Tako sem zdaj zložil, to upam, da mi bo ratalo, da bo se gori še oblika Sina Božjega pokazala. Samo to ne garantiram, ker smo pač tu glih pred cerkvijo. Dobro, razumem. No, ker enkrat moš vedeti, smo na tržnici, nekaj minirali, pa je šlo v luf, pa se je spremenilo lepo v zlati del 6 pa kilo paprike. Zdravom, blato mi je ratalo. Dobro, no vredo, te pa jaz ne bi moto... Joj, halo, samo malo. Pa kom? To je moj kovček. Kaki, to je kovček, pa strati. Ne, pozabil sem, to je moj kovček. Kam, v toti kuti, no, tkaj bi rad zravn gor šel na turn? Kam? Jak fotro svojemu, ali kaj si tako bleče? No, to je moj kovček, notri so podobice, pa stari frančiškanski križ. A vi ste pozabili? Ja, sem pozabil, ja, sem malo zmeden danes. Glej, prepozno, je? Ne, notri nastavljeno so jaz, ljubi Jezus, no, notri so jaz spomini in zgodovina. Kaj še odber? Veš, kako bo šel gor, kazni, kot da bi padalo gor, katapultiralo, veš, kako bo ne. No pa če ne bi, zdaj če je gospodo kovček. To je moj kovček. Bil je mogoče, zapa je tu, zapa je naše. No kaj pa če res niči noče? Kaj pa če je? Kaj pa če je? Stare frančiškanske podobice pa križ. 16. stoletja, njega sratno. E, jeb, kaj, glej, srali smo zjutraj pri kavi, že. Pa vas prosim, no, dajte apelirat. Ja, upam, da se bo to razrešil, dajte, da se še pa zabite, da se ni plenica, pa vendar, mar si komu smrdi.